Obrnjena ravna streha ima številne prednosti zaradi njene specifične konstrukcije, kjer je XPS toplotna izolacija nameščena nad hidroizolacijsko plastjo. Najbolj pomembna je ta, da je hidroizolacija zaščitena pred mehanskimi poškodbami, ultravioličnim sevanjem, temperaturnimi nihanji in ostalimi vremenskimi vplivi. To podaljšuje njeno življenjsko dobo in zmanjšuje potrebo po vzdrževanju. Zaradi zaščite hidroizolacije in boljših izolacijskih lastnosti obrnjena ravna streha ponuja vzdržljivost in manjšo potrebo po obnovi v primerjavi s klasičnimi ravnimi strehami. Zato predstavlja sodobno in učinkovito rešitev za gradnjo streh. Primerne so za različne namembnosti, kot so zelene strehe ali terase, parkirišča in podobno, kar omogoča boljšo izrabo strešnega prostora. Če je potreba nadgradnja strehe, je izvedba zelo enostavna. Dodamo sloj toplotne izolacije in nadgradimo streho v željeno sestavo. Ko smo prejeli projekt s strani izvajalca za pripravo ponudbe, smo najprej preverili sestavo in predlagali vgradnjo dodatnih materialov za boljšo učinkovitost, kot sta Fibran Skin Seal in Fibran Filter SF32. Poleg tega smo pripravili delavniški načrt polaganja naklonske izolacije Fibran XPS Incline. Ker je streha pohodna, je zadostovala naklonska toplotna izolacija tlačne trdnosti 300 kPa. Na voljo pa so tudi večje tlačne trdnosti 500 ali 700 kPa. Ko smo imeli pripravljeno celotno specifikacijo, smo pripravili in poslali ponudbo. Fibran Skin Seal je paropropustna in vodonepropustna membrana, namenjena uporabi na obrnjenih ravnih strehah za pospešeno odvajanje površinske vode. Ta membrana ima specifične lastnosti in funkcije, ki pripomorejo k izboljšanju učinkovitosti in trajnosti obrnjene ravne strehe. Ima odlične mehanske lastnosti, kar pomeni, da je odporna na trganje, preboje in mehanske poškodbe. Je lahka in enostavna za vgradnjo. Ampak le z uporabo tovrstne membrane je dovoljena vgradnja dveh slojev XPS toplotne izolacije nad hidroizolacijski sloj. Na nas se obrnejo arhitekti, izvajalci in investitorji v različnih fazah projektiranja in gradnje. Vključimo se lahko že na samem začetku projektiranja, tako da poskušamo z arhitekti najti najustreznejšo rešitev in najoptimalnejšo. Ali pa v fazi že poteka gradnje, kjer na samem gradbišču nudimo tehnično pomoč izvajalcem.